Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Minute za zdravje. Danes bomo oddajo posvetili staranju kože, škodljivosti pretiranega izpostavljanja sončnim žarkom in zaščiti pred soncem. Vse to nam bo danes pojasnila magistra farmacije Polonca Fiala Novak. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam in seveda vsem našim gledalcem. No, sedaj v vročih dneh se mogoče številni pretirano izpostavljajo soncu, mogoče za začetek. Kakšna je tista prava oziroma zdrava mera sončenja? Ja, tako je. Danes bo beseda tekla predvsem o soncu, njegovih koristnih, pa tudi seveda škodljivih, bom rekla, vplivih, lastnosti. In kot ste rekli, sončenje, to je vedno takšna aktualna tema, sploh v poletnih mesecih. In pogosto ljudje, ko se vrnejo z morja, reče tisti značilen stavek, se ne morem iz morja domov priti dejansko brez barve. Danes je vprašanje, ali to res drži, ali je temu res tako. Verjetno bi ponudili naši gledalci različne odgovore. Če pa nekako na kratko na to vaše vprašanje odgovorim, pa lahko rečeva, pravzaprav zdravega sončenja ni. Kakšna je tista zdrava mera brez sončenja? To se pravi, vsaka prekomerna izpostavitve v sončnim žarkom je lahko za nas tveganja. Tvegana, o tem bomo tudi danes skozi oddajo rekli. In morda, če poprosiva, da nam pripnejo tisto fotografijo moškega, ki se sedaj verjetno prikazala na zaslonu. Naj povem, da če bi povprašali naše gledalce, koliko je ta človek star, kakšne odgovore bi dobili, kar precej različne. Zagotovo sem pa prepričana, da bi vsak izmed tistih, ki to oddajo gleda, dejal, ja, gospod ima na levi strani dokaj bolj postaran obraz kot na desni strani. Zakaj je tako? Naj povem, gospod kaže na levi strani vsaj 20 let več, kajti bil je voznik tovornjaka, to se pravi, vsaj dobrih 30 let je preživel pravzaprav vsakodnevno v tovornjaku in na levi strani mu je pravzaprav kar naprej sonce, če rečemo po domače, rezalo gube. Torej, to je tista, bom rekla, uvod, foto staranje, kot bomo danes govorile, in če se spet povrneva, koliko torej je pravilnega ali pa lahko se izpostavljamo sončnim žarkom, še enkrat pravzaprav nič. Tukaj je dokaz, lep dokaz, da sonce nas lahko tudi prekomerno postara, da ne govoriva o vseh drugih tveganjih. No, za nas so najbolj nevarni tisti nevidni UV žarki, sicer pa poznamo več vrst sončnih žarkov. Tako je, sonce je vir seveda vsega dobrega, o tem veliko krat govorimo, kome čakamo tisti prvi sončni žarkov, pa tudi sedaj nam je pravzaprav prijetno, čeprav je prekomerna temperatura, pravzaprav niso dobre za naše zdravje. Pa vendar, sonce je vir ne samo UV žarkov, UVA, UVB, ampak tudi vidnega spektra, IR, sevanja in tako naprej. Zdaj, če malenkost pogledava, prej sva rekli prednosti in pa tveganja. To se pravi, malenkost tukaj razdeliva. Vemo, da IR žarki so taki za nas, dajo neki občutek toplote, ugodja. To tudi s pridom izkoriščamo pri marsikateri obravnavi kakšnih potem bolečih sklepov. Rečemo IR sevanje, da je potem ta bolečina manjša, da nekako človeku daje to občutek ugodja. Pa tudi vendarle IR imajo neke procese, vplivajo na naše procese v telesu, navali vročine, kot tvega ne rečemo, sončarica, to se pravi, dehidracija kože in tako naprej. Če pogledamo ta vidni spekter, tukaj so prej rekli, se boljše počutimo, ker je sonce, res je. Sončni žarki, vidni spekter, torej sončni žarkov so takšni, lahko rečemo, naravni antidepresiv, se takoj boljše počutimo, pa vendar tudi ta vidni spekter vpliva na staranje kože, na razno razne težave, ki jih torej sonce prinaša. Če gleda pogledati naprej, UVB žarki najbolj morda poznani. UVB žarki so pomembni, da se tvori pigment v naši koži, da se tvori vitamin D v naši koži, torej odličen, pomemben, primeren, pa vendar tveganje. UVB žarki so odgovorni za opekline, kožne reakcije in tako naprej. Da ne govorimo o UVA žarkih, ki pa prodirajo veliko globlje v kožo in pravzaprav imajo kot neki, bom rekla, izrazit tvegani profil, prav to, o čemer danes govoriva, predvsem je to foto staranje. To se pravi staranje kože zaradi UV, predvsem A žarkov. To so tiste stvari, ki nas ponavadi, ko gremo na morje ali pa ko se izpostavljamo soncu, ponavadi najbolj skrbijo kakšne opekline, alergije. Pogosto pa ljudje, kot pravim, pozabimo na razno staranje, kako tudi na kakšne kožne
težje obolenje, tudi kakšen je kožni rak. To se pravi, tu smo sedaj nekako strnili tako prednosti kot koristi. Naši gledalci pa se zagotovo vprašajo, kako pa prepoznamo takšno starano kožo. Zagotovo bi rekli, gube so tiste, ki nam nekako najprej nakažejo to, pa ne tiste gube, ki nam jih nekako vrežejo leta, lahko rečem, skrbi tudi življenje in tako naprej, ampak gube, ki so prav od sonca. Drugače pa sonce, nekako koža, ki je taka kar naprej izpostavljena soncu, nezaščitena koža, postane potem rahlo rumenkaste bolj barve, brez nekega leska, izgubi se prožnost, to se pravi, tkiva tiste elastanje v koži uničen zaradi UVA žarko, predvsem UVA. To se pravi, koža je ovela, bleda in kot pravimo, gube, ki smo jih tudi videli uvodoma pri fotografiji, ki smo jo pokazali. Kako pa zaščititi kožo pred soncem? Eno je, kot ste že omenili, da se zatečemo v senco, da smo v notranjosti prostorov. Kaj pa druge stvari, preparati, kreme, pršila? V trgovini, v tej poplavi številnih izdelkov se marsikdo tako rečeno izgubi. Res je. Še vedno je najboljša zaščita, kot ste rekli, sonca, senca. Vendar pa tega v poletnem času pravzaprav niti ne prakticiramo, radi smo na prostem in prav je tako. Res pa je, da tisti najhujši nekako vročini, ko sonce najbolj pripeka tam med 11. in pa 2-3. Uro popoldan, je pa res smiselno, da smo nekje v senci oziroma v notranjosti prostorov. Kar se pa tiče teh pripravkov, ki je, kot pravite, poplava, tudi lekarna ima, bom rekla, pestro izbiro, ponudbo, kaj loči sedaj lekarne od drugih trgovin, ki to ponujajo. Zagotovo tukaj lahko dodamo v lekarni, zgolj v lekarni, strokoven nasvet, glede na posameznikovo stanje kože, želje, potrebe in tudi na morebitne kakšne druge diagnoze, kar se tiče kožnih obolenj. Zdaj, če pogledavam, zakaj zaščitne kreme? Zaščitne kreme imajo pravzaprav taki zaščitni faktor, to vemo, o čem govorimo, ki pove, to je taka številka, ki pove, kolikokrat smo lahko mi na soncu dlje, varno dlje, kot če bi bili nezaščiteni, nenamazani. Zdaj enostaven primer, faktor 15, recimo povem, ko se z njim namažemo, da smo lahko na soncu ali pa zunaj, nekako na prostem, 15-krat dlje, varno dlje, kot če bi bili nezaščiteni. Zdaj, kakšen faktor izbrati tukaj je ponavadi dilema. Nekje seveda to je potem od posameznika in glede na pogovor se potem odločimo. Nekaka splošna pravila pa so, da recimo otroci imajo višje faktorje kot potem starejši ljudje, pa vsi tisti, ki so morda svetlo lasi, svetlo polti, nekoliko bolj svetlo ten kože, izbiramo zagotovo višje faktorje. Tam je manj tega kožnega pigmenta melanina tvorjenega. Pigment melanin vemo, da je pravzaprav naša lastna obramba pred sončnimi žarki, če je tega manj, je tudi manj nekako domače lastne zaščite. To se pravi, faktore nekje pri otrocih, vsaj faktor 30 uporabimo. Vsi tisti, ki imajo kakšne kožne spremembe, recimo kakšne kožne, tudi bomo rekla, obolenja, diagnoze, da ne rečem kakšnih malignih sprememb na koži, zagotovo uporabljamo faktore 50, razna tista kožna znamenja, faktor 50, da je visoka zaščita. Seveda pa tudi izbiramo glede na pravzaprav, kam bomo morda potovali, kje bomo uživali dopust na vse zadnje. Izbiramo različne teksture, vemo, da koža tudi poleti mora dihati, da ni smiselno, da je nekako namastimo z najbolj mastno, kompaktno kremo, ko se potem koža pravzaprav ne more predihati. Tukaj bodimo pravzaprav enako pozorni kot pri samem faktorju, ko ga izbiramo. Zdaj, kaj je še pomembno? Pomembno je, da ponavadi ljudem nanesejo faktor, potem pa ves dan uživajo v nekih prostih aktivnostih. Vedeti moramo, da se tudi ta zaščitni faktor izpira, ne samo z vodo, takrat, če namreč pomislimo morda, da ga ponovno nanesemo, izpira se tudi s potenjem, ko recimo mi recimo tekamo ali tudi ko pijemo kavico, se spotimo, dejansko potreba po nanovnem nanosu. Zdaj, v lekarni smo tisti, ki potem tudi izberemo, ali gre za kemični faktor, ali gre za fizikalni mehanski faktor, zaščitni faktor, v čem je pravzaprav razlika. Naj povem, da kemijski sintezni faktori dejansko so sinteznega izvora in dejansko se tudi konec koncev vpijajo v samo kožo. Pri otrocih tega nekako se izogibamo, raje izbiramo te mehanske, fizikalne nanose zaščite,
Tukaj govorimo predvsem o dodatku cinkovega oksida, malenkost tako belo sled ponavadi ti faktorji postijo, vendar pa se ne absorbirajo in nimajo vpliva nekako na, potem na dodatne procese v koži. Delujejo pa kot takšna majhna ogledalca, ki to svetlobo potem odbijajo, da potem ne prodira v globlje plasti kože. To se pravi, tudi tukaj smo pozorni in kaj damo morda še res taki poudarek letos na nos, količina pripravka, ki ga nanesemo. Tukaj bodimo realni, vsi smo približno podobnih misli. Vzamemo eno plastenko zraven na dopust, pa se celotna družina maže, ves dopust, pa še domov prinesemo, pa še morda kaj zavržemo. Naj povem, absolutno premalo. Če dava taki splošno informacijo, priporočilo, 6 zvrhanih žličk za odraslo osebo na nosa za celotno telo, to je tam nekje 30-35 ml. In zdaj, če ena naša tubica, ki jo kupimo, drži nekje 200 ml, vidimo, da imamo nekje samo za 6, 7, rečemo 8, če malenkost pošparamo na nosu za eno osebo, ne pa pravzaprav za celotno družino se ves čas dopusta. Tako da tukaj letos morda našim gledalcem spet svetujemo, malenkost bodimo tukaj razsipnejši, seveda v korist našega zdravja in zdravja celotne družine, nanesimo, obnavljamo ta na nos, in morda za nakonec še opozorilo ali pa priporočilo na ta zaščitne faktorje, na zaščito kože, še kar pomislimo, ko gremo na morje, tudi ko gremo nekam v visoko gorje, še kar pomislimo, zelo radi pa pozabljamo, ko smo doma, tudi ko smo doma nekako rečemo na terasi, ko prebiramo dobro knjigo, je moč sončnih žarkov enako močna, kot recimo, če smo na morju ali pa vsaj podobna. Enako je, ko vrtnarimo, ko vrtičkamo ali ko popijemo recimo kavo z sosedo na soncu, pašemo, da malenko sence si naredimo, ampak sončni žarki prodirajo tudi skozi recimo oblačne oblake, recimo tudi v tistih slabših dneh pa sonce prodira. Da ne govorimo o otroci, ki se tako hitro zaigrajo in mi tudi pravzaprav z njimi, ko najdemo otroka v sebi in se zaigramo morda na peskovniku, na toboganu, sonce pripeka. Res, bodimo pozorni, tudi ko smo doma, tudi vsi tisti, ki bodo letos dopust preživljali doma, ne bo prav nič narobe, lahko je zelo prijetno, ampak svetujem, ne pozabimo na zaščito kože, da se izognemo tem tveganjem, ne samo opeklin, alergiji in tega, ampak tudi, ko danes govoriva, da se izognemo staranju kože, pa nikar ne dopustimo seveda, da bi nam sonce rezalo dodatne gube in nas nekako umetno postaralo, kajti tega si pa res ne želimo. No, kot ste povedali, je pa glavno, da se zatečemo v senco, če tako se le da, tako da za konec morda tudi mi se sedaj odpravimo tako, kar v senco. Hvala za pogovor. Hvala lepa vam. Hvala.